Kriza ne prizanaša niti ljubiteljem belih strmin, zato se je marsikatera družina smučarij že odpovedala. Ena plača sigurno ni dosti, da se cela družina opremi. Pa da ne gre nikamor, ne? Pa še karte in tako naprej. Tisti, ki jih bele strmine še vedno privabljajo, se v teh dneh sprašujejo, kako globoko bodo pred novo sezono mogli seči v denarnico. Otroška smučarska oprema začne tam nekje okoli 70 € za smučmi z vezmi. Potem rabimo še pancerje, kjer so začetne cene tam okoli 40 €. Še bolj kot sama cena pa je pomembno, da izberemo smuči primerne našemu znanju in psihofizičnim sposobnostim. Pravilna dolžina se izbira tako, da izberete med brado pa nosom. Tole bi bila pravilna dolžina zame. Seveda ne smemo pozabiti na palice. Palice se pa pravilno izberejo tako, da palico obrnemo, primemo pod krpeljcami in v komolcu moramo imeti pravi kot. Veliko izbire nudijo tudi smučarski sejmi, ki so v času recesije ponovno dobro obiskani. Cena rabljenih smuči je približno 50% nižja kot cena novih smuči. Unovčite lahko tudi opremo, ki jo ne potrebujete več. Je dobrodošlo vsa glede na to, da ljudje v teh cajtih tudi se odločijo za cenejšo robo. Upad števila smučarskih navdušencev se pozna tudi pri serviserjih, ki skrbijo, da so naše smuči pred novo sezono dobro pripravljene. Manj smučajo, to se predvsem pozna. Včasih so se hvalili, imam 40, 60, 80 dni na snegu. Danes, kot pravi, so zadovoljni že, če na belih strminah preživijo 10 dni letno, z enim parom smuči pa presmučajo mnogo več sezon. Bolj jih šparajo, ni tisto, da bi jih manavali na 2 sezone ali pa na pol sezone, ker so tudi to počeli. Tisto, kar je bilo nova igrača, nujno imeti, pa ni vedel točno še za kaj bo imel. Še bolj kot priprava smuči je pomembna telesna pripravljenost, ki nas varuje pred poškodbami. Prvo kot prvo se treba postopno ogreti, to se pravi z vajami na mesto, kot so razni počepi, razne raztezne vaje. Priporočljivo je tudi, da začnemo smučati na nezahtevnih strminah, na zahtevnih pa nadaljujemo šele, ko bo naše telo dobro ogreto.